Jaz bom pa najprej začel s klicom na Kitajsko, ker bom poklical najbolj znanega slovenskega komentatorja Formule 1, ki se mudi v Šanghaju. Miran, se slišimo? Ja, se slišimo, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubitelice in ljubitelji najmočnejšega, najhitrejšega bencinskega športa na svetu, Formule 1. Tukaj so se končale kvalifikacije za naslednjo dirko, najhitrejša pa sta bila spet oba Mercedesa, Lewis Hamilton in pa Nico Rosberg, ki sta prišla daleč pred tretjeuvrščenim Fernandom Alonsom, ki je prišel na cilj šele takrat, ko sta Lewis Hamilton in Nico Rosberg že zdavnaj barvala velikonočne pirhe v boksih. Toliko za enkrat, zdaj Belo cesto, Miran Alešič, Šanghaj. Ok, časi za nekaj glasbe. Pošiljam vam velikonočni hit Anžeja Dežana. C'est la vie, oh, c'est la vie, men se barvat pirhe ful mudi. Šunka naj nahrani me, še hren zapeče me, takrat najlepše je. Hvala, Anžej. Ok, nadaljujemo pa z Marjanom Jermanom in pa nekdanjim športnikom oziroma nekdanjim rokometašem Urošem Šercem. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, tukaj ob meni je Uroš Šerbec, ki pravi, da ima strašne probleme s hrupom, ki ga zganjajo črički v njegovi soseski. Uroš, v čem je problem? Ja, jaz moram reči, da je to zares hrupno, da se hčerko ne moreva zbrati, ko barva pirhe in to je res moteče. No, tu v ozadju slišite te zvoke in to je zares najmogoče. Dragi gledalci, če tudi pri vas tako, kam drugam kot na je Bela cesta oko. Ok, preden končamo, še skok oziroma pogledamo si, kako je bilo na letošnjih olimpijskih igrah, kjer sta alpsko smučanje za nas spremljala Tomaž Hudomalj in strokovna komentatorica Ana Kobal. Še nekaj vratice do cilja, to je na Tina Maze, to bo znova izvrsten rezultat. Dajmo, Tina mora biti predvsem v tem spodnjem delu izredno zbrana in to je lahko njena prednost. Še malo, 2:36:94 je čas Ane Feininger, ki vodi v cilju. Dajmo Tina in ja! Bravo, Tina! Tina Maze je nova olimpijska zmagovalka in vse, kar lahko rečem, je le čestitke, gospa Veleslalom. Dobro. In še za konec. Kaj lahko še jaz nekaj povem? Ne, Salome, ti boš drugič. Za konec imam še sam velikonočne želje izpred več kot 10 let, zdaj že žal pokojnega papeža Janeza Pavla II, ki nam je sredi Vatikana zaželel naslednje. Blagoslovljeni velikonočni prazniki, mira, veselja, zadovoljstva. Hvala.